Drage gledalke in gledalci, tisti, ki nas ta seveda spremljate, ne samo tukaj v Kamniški Bistrici uživo, ampak tudi preko televizijskih ekranov, dobrodošli v naši družbi ponovno. Z nami je ansambel Pojav, daj pokaž malo, da se vidne. Ja, ne vem, mene gleda, tam gledalci gledaj pa gledalke, le, vidiš, da punca zdaj cviljo, vreščijo, kako si rekel, vreščijo? Vreščijo, ja. Vreščijo, punce vreščijo, ne, dobro, v redu, vse Pojavci še pridete do tega. Mladi Dolenci so bili tu trije, pa so bili strašno popularni, ne, to zdaj, vi ste še mladi, pa imate še čas, ne. Skratka, ansambel Pojav, odkud prihajate? Sedež ansambla je v okolici Grosuplega, tam imamo fantje vaje, tam se zbiramo in tako da smo iz tistega okoliša. Odlično, skratka, ansambel, ja, zdaj seveda zran bo še onle mikrofon, če govoril, da te bojo slišali gledalke in gledalci tukaj, da ne bomo, ja, da ne bomo preveč razdrobljeni, mi bomo to že tehnično uredili. Skratka, okolica Grosuplega, čak, posluši, vi ste pol kaj zdaj, še kaj, niste Dolenci, niste Ljubljančani? Nekako bom povedal, se pravi, naš basist Simon prihaja iz Senalušne vasice, v bistvu tu je zraven Turjaka Gradež, potem Mile prihaja iz Konja, to je, malo se hecno sliš, vem, ampak to je kraj zraven Letije. A nisi iz Kobile? Ne, Kobile sta gor. Kobile sta več poniši. Sam vprašam. Še moj malenkost, jaz prihajam pa iz Muljave, to je pa okolica Ivančne Gorice. Ja, za Muljavo smo pa slišali, za Muljavo memo, predvsem zaradi našega velikega mojstra slovenske besede, ker ne bi nikoli slovensko pisali in obrali, če ne bi bilo Primoža Trubarja. Ne, to pa ni res. zdaj pa dobro. No, pa povej. Na Muljavi ste rodil pisec prvega slovenskega romana, Deseti brat. No, tako. Josip Jurčič. Tako, evo ga. Pa nekaj še malega veste, nekaj malega še veste. Že vidim, kaj moramo mi tukaj narediti. Tole moramo mi narediti, se bomo še slišali mečkom tukaj gor. Dobro, skratka za vse tiste, ki bi vas radi najeli, povejte, ki vas najdejo? Na Facebooku, na Twitterju, na ne vem, nekje? Za vse tiste, ki bi nas želeli povabiti na zabavo, tu nas na naši kontaktirate na Facebooku, tako ja. Nač pa tu telefonsko imamo in tako da je tam vse slišimo in vse pogovorimo. Torej, kot rečeno, tisti, ki bi vas želeli naročiti kakorkoli mečkano po socialnih omrežjih, a tako Google vas dobro pozna, spravi vaš prijatelj. In tisti, ki vas danes še niso poznali, so vas lahko spoznali v Kamniški Bistrici, kako se vam zdi ta ambijent. Kaj ste gor prišli, je bilo zabito, kot da bo padalo v Špičane Prekle najmanj. Tukaj je res super ambijent. Narava pa ta okolje, pa tudi ljudje so prijazni, tako da smo se z veseljem odzvali in prišli tukaj na Kamniško Bistrico. No, vidiš, zdaj vas bomo še z veseljem vrteli tudi na televiziji Petenje, pa še kako ga drugače. Vdajo vas bomo povabiti, skratka, zdaj bo te vse posod po televiziji, zdaj bojo punce vreščale, veš? Zdaj bojo punce vreščale, ja, tako. Skratka, tisti, ki pa bi vas želeli na domači zabavi, lahko povemo, da ni nujno, da imate celko probe, ne, da vi znate tudi zapetko na suho, na kakšno, ne, presenečene. Prej ste o potkvah zelo lepo zapeli, a bi lahko zdaj eno tako čist brez... A? Najlepše je poletje. A se je res najlepše v poletji? Seveda. Ja? Se smo poletje, ne? Odlično, krasno. Seveda. A vam dam pa zdaj le mir, da bote tole lepo zapel? A? A, uno, veš, brez inštrumentov, ko zapojete. Samo kaj. A! Zdaj moš ti zapeti eno tako slovensko ljudsko pri farni cehvici, oziroma... Smo že. Ena ptička priletela, evo. Ena ptička priletela, ena drobna ptičica in je prav lepo zapela mi srce dolažila. O pomladi je zapela, ko je gnisto splitala, ko je travca zelenila. Zelenila lipica, morje suho prej postane, sonce prej je ostrmi, kot ljubezem prava ugasne, kadar ekran zagori.
kot ljubezen trava ugasne, kadar enkrat zagori. Odlično, tole je bilo, mislim, to je ona, veš. A potem na poroke, pa v cirku, pa takole take vaje, tudi greste malo zapet kakšni mladoporočenki, mladoporočencu. Ja, tudi se je že zgodil, se pravi, mi zelo radi pojemo na suho, se pravi, to pa mi je brez ozvočenja, da gremo med publiko, med občinstvo in tam prepevamo vse sorte, od slovenskih ljudskih do dalmatinskih, tako da, to je super, no. Ne manjka torej repertoarja, ne takega, ne drugačnega. Samo še predno vas predamo nazaj glasbi, ne, igrate pravzaprav vse domačo, zabavno, tako kot smo že rekli. Pevke pa nimate, to me pa kar mečkano, mislim, pevka ne more biti pojava, ne, ne vem, vprašam. Ja, ne vem, no. Ne vem, pač mi smo fante sami taki, tako da punce so itak dosti tako na špilih, tako da ne rabimo še na odru gor. Aha, se pravi, ne rabite nobene take pomoči. Ne rabimo. Škoda, ne, škoda, veš, recimo, lej, Janko pa jaz, ne, midva bi raj gledala kakšno punco, lej, gleda, veš. Ja, bo ta drugič gledala. Ja, midva bo itak drugič gledala. Šef, kaj boš zrihtal, kaj še za moške, no? Ja, bomo probali kaj zrihtati, tako da drugič bo tem ena kakšno spremstvo, bo upam tole zle, da zle vajna žene. Ne slišal, oziroma ljubice, kakorkoli tu. Ja, ena sliš za eno, vsem če sliš. Eni je pa vsem, če sliš, ne, tako da vrne sem to tako narejeno, veš, to je taka medijska zgodba, ka mi vsi vse, ne. Skratka, jaz predlagam, da zdaj še eno lepo zagrate za naše petelinčke in petelinčice, vi pa zaplešte doma in v Kamniško Bistrico ne pozabiti prihodnji teden, ko bodo z nami Turbonova pa ansambl Tomaža Rota. Poznate Tomaža? Ja, poznamo. Tomaž prihaja iz Cirkece. Tako. Ja. Že vse veste, vidim, tako da smo dobri prijatelji in ga poznamo, seveda. Ja, seveda. Mi smo tu dobri prijatelji že desetletje, skoraj da, ko so čist na začetku bili, smo že sodelovali, tako da že poznamo, tudi na Silvestrovo so bili z nami že pred leti na Pogačarjevem trgu, tako da verjamem, da bo tudi letos kako sodelovanje steklo, pa seveda prihodnji teden, kot rečeno, v Kamniški Bistrici. Zdaj pa res gremo z glasbo in s plesom naprej. Predlagam, da gremo eno, mi ga spet džingamo domov, pa še ne bomo šli, tako da gremo Avsenikovo pesem. Okrado sem jel. Mi ga spet džingamo, domov še ne gremo. Žene se krigajo, za sto našajo.
džingamo, dok še ne gremo. Žene se krigajo, za sto našavejo, nama to ne gremo.